V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje je do 21. oktobra na ogled slikarska razstava Viktorja Magyarja. Bil je eden prvih umetnikov tabora likovnih samorastnikov, ki bo letos potekal že 45. V času službovanja na Čatežu in potem še v Grosupljem je bil pravzaprav tudi eden od soustvarjalcev tabora, ki je bil tudi začetnik naše galerije, tako da je z svojim sodelovanjem kot slikar in pa s svojim prijateljevanjem še z drugimi pravzaprav pomagal, da je ideja tabora zaživela in živi zdaj že 4 desetletja. Sam Magyar je sodeloval na taboru sicer v različnih letih, ampak petkrat na taborih, prav tako pa je sodeloval pri salonih in pa nekaterih razstavah. Avtor razstave je likovni kritik in poznavalec Magyarjevega opusa Aleksander Basin, sicer dolgoletni direktor Mestne galerije Ljubljana. Jaz, če bi ga moral postaviti v predalček, bi rekel, da je spadal v vrsto tako zvanih primitivnih umetnikov, primitivnih zaradi oblike same, po vsebini in izboru teme, pa realist, rečemo kar stojko non plus ultra. Čeprav se je rodil v Motniku pri Kamniku, je Magyar tesno povezan z Dolenjskom. Več let je učiteljeval v podružnici osnovne šole Trebnje na Čatežu in v tem obdobju se je tudi navdušil na dolenjsko pokrajino. Avtor, ki se je formiral v dolenjskem kulturnem prostoru in ki mu je ostal zvest po svoji tematiki, ko je zajemal iz etnološkega sporočila, hkrati si pa ustvaril eno obliko razmišljanja o sodobni družbi, ki se je takrat začela tudi na Dolenjskem formirati, se pravi, da je izginjal tisti romantični nadih in je kruta realnost krepko vplivala na tedanji živelj. To je bil Viktor Magyar, ki je ohranil do konca svojega kratkega 46-letnega življenja stik z profesionalnimi umetniki, s profesionalnim okoljem. Govorim o tistih, recimo, ali imel stik z zagrebškim kulturnim krogom, z Ljubljano. Gabriel Stupica je bil njegov prijatelj. Morebiti ga je tudi on navduševal za tisto zadnje obdobje, ki ga žal ni nikoli izpeljal. Govoril je, da bo začel slikati belo na belem. V Trebanjski galeriji je na ogled širok Magyarjev opus, ki se je zanimivo začel. Ne vemo pa, kako bi se končal, dodaja avtor razstave. V tem svojstvu nobenno ne stopi. Jaz bi samo trdil, da je med temi tremi obdobji, zeleno, rdeče in modro obdobje, da je rdečo obdobje tisto najbolj plodno. In če bi kaj se odločil, bi rekel, da to izstopa. V rdečem obdobju je upodabljal predvsem kmečko okolje in navade, teme pa je izražal prek grotesknih podob, ki imajo specifičen simboličen pomen, pojasnjuje Basin. Na razstavi je sicer na ogled 78 njegovih del. Predstavlja izbor likovnih del iz zbirke galerije, zbirke svojcev in številnih zasebnih zbirk. Obstojala je evidenca, delno evidenca, ki pa ni bila čisto popolna, iz družinskega kroga seveda in iz zbiralcev, ki pa so večinoma, čeprav tudi izven ožjega dolenjskega prostora, in vedenje sorodnikov in seveda galerija, ki pa je vendar se dovolj posvetila zbiranju tega materiala. Ob tej priložnosti so izdali tudi publikacijo o življenju in delu Magyarja. V katalogu pa so objavili 37 njegovih slik in 6 risb.